Rože Zaletel. Prapor prostovoljnega gasilskega društva Ponova Vas nosi nižji gasilski častnik Klemen Gubec. Spremljate ga višji gasilec Silvo Ješin in gasilec Matej Rojc. Sledi je Ešalon Praporov z nižjim gasilskim častnikom Slavkom Hribarjem na čelu. Ešalon Mladine vodi Žiga Zaletel. Za njimi je Ešalon Članic s vodjo nižjo gasilsko častnico Marijo Mehle. Ešalon Članov vodi gasilski častnik Drago Mehle. Enota, mirno! Mesto odmor. Drage gasilke in gasilci, spoštovani gostje, lepo pozdravljeni na slovesnosti o prevzemu novega gasilskega moštvenega vozila, novih dvižnih garažnih vrat in otvoritvi prenovljenih društvenih prostorov. Poseben pozdrav velja našim častnim gostom, županu občine Grosuplje, doktorju Petru Verliču. Namestniku predsednika Gasilske zveze Grosuplje, tovarišu Iztoku Vrhovcu. Pomočniku poveljnika Gasilske zveze Grosuplje, tovarišu Martinu Jakliču. Gospodu župniku Milanu Gardenu. In predsedniku krajevne skupnosti Šentjuri, gospodu Milanu Komšetu. Veseli smo, da ste z nami. Besedo pa kar predajam predsedniku prostovoljnega gasilskega društva Ponova Vas, tovarišu Jožetu Kocjanu. Spoštovane gasilke, gasilci, dragi gostje in obiskovalci prireditve, lepo vas pozdravljam na današnji svečani prireditvi o prevzemu novega gasilskega vozila, dvižnih garažnih vrat in prenovljenih prostorov prostovoljnega gasilskega društva Ponova Vas. Po programu nabave vozil, ki ga izvaja Gasilska zveza Grosuplje v tesni povezavi z občino Grosuplje, smo v letošnjem letu prišli na vrsto za posodobitev voznega parka. Po potrditvi letnega plana smo takoj začeli zbirati ponudbe in ugotovili, da bi ob nakupu popolnoma novega vozila porabili praktično vse prihranke. Iz tega razloga smo iskali možnost za nakup cenejšega vozila in našli praktično 9 mesecev rabljeno vozilo z malo prevoženimi kilometri, vendar z ogromno dodatne opreme in po sprejemljivi ceni. Odločitev je bila tako neprimerno lažja. Poleg tega nam je vozilo zelo ustrezalo. Ob nakupu vozila pa smo se zavedali, da nas čaka kar nekaj dodatnega dela. Saj je bilo potrebno vozilo prebarvati in izvesti nadgradno za preuvrstitev v specialno gasilsko vozilo. Z delovnimi, zagnanimi člani društva nam je uspelo veliko delo opraviti v lastnem društvu
in s tem prihraniti kar veliko sredstev. Sami smo izvedli pripravo vozila za ličanje, izdelali konstrukcijo predala za opremo, zunanim izvajalcem smo oddali ličarska dela ter nadgradnjo svetlobno-zvočnih teles z oblikovanjem zunanega dizajna. Nabavili smo tudi vso potrebno opremo po tipizaciji. Za današnjim dnem se nam članom PGD Ponova vas uresničuje velika želja po novi pridobitvi, novemu sodobnemu klimatiziranemu vozilu za prevoz moštva. Posebno pa se tega dogodka veselijo tudi naši starejši gasilci, ki s to pridobitvijo pridobijo prijetnejše razmere za potovanje po raznih tekmovanjih širom Slovenije. Na leto namreč poleg pokalnega tekmovanja se udeležujejo še 30 ostalih meddruštvenih tekmovanj. Če se ozremo v zgodovino društva, zasledimo, da je bilo prvo motorno vozilo v društvu nabavljeno leta 1971 in sicer kombi in IMV Renault 1600. Že leta 1985 smo nabavili sodobnejše vozilo Renault Trafic. Vozilo je bilo nekoliko prostornejše za prevoz članov, opremo pa smo imeli v priklopniku. Leta 1987 smo nabavili vozilo TAM 80T5, ki je omogočal prevoz orodja in intervencijske posadke. Za tisti čas je bilo to kar veliko orodno vozilo. Za prevoz na prireditve proslave pa smo potrebovali manjše vozilo, zato je bilo za ta namen leta 1989 kupljeno vozilo Lada Niva. V letu 1996 smo nabavili podvozje TAM 190 T15 4x4, letnik je 87 in leto kasneje izvedli nadgradno vozila v GVC, gasilsko vozilo s cisterno 2550. Leta 2001 je bil kupljen Mercedes bus, letnik 95, katerega danes nadomeščamo z novim vozilom. Leta 2002 pa je bila nabava vozila Mercedes Sprinter MB212D, letnik 96, za orodno vozilo. Kot je razvidno iz naštetih vozil, razpolagamo s starejšim voznim parkom, ki posledično potrebuje tudi več sredstev za vzdrževanje v bližnji prihodnosti pa stremimo k zamenjavi avtocisterne. Zato želimo na tem mestu o tem obvestiti Gasilsko zvezo in župana občine, da bi nam v planu namenili sredstva za zamenjavo. Sami, kljub nenehnemu zbiranju sponzorskih sredstev, organiziranju veselic in varčevanju, ne pridobimo dovolj sredstev za zamenjavo. Drugi razlog, da danes praznujemo skupaj, pa je vgraditev dvižnih garažnih vrat, dokončanje klubske sobe, dela smo izvedli v lanskem letu in posodobitev notranjosti garažnega prostora. Tudi s temi pridobitvami stremimo k vzdrževanju obstoječih dobrin in napredku ter razvoju društva. S tem skrbimo za ustrezno pripravljenost in opremljenost, kar pomembno vpliva na hitrejši izvoz ob intervencijah. Zahvaljujem se vsem članom društva, ki ste sodelovali pri realizaciji zastavljenega plana, to je pri ureditvi prostorov, kot tudi pri delih na novemu gasilskemu vozilu. Donatorjem in krajanom, ki nas vsa leta tudi finančno podpirate, krajevni skupnosti, vodstvu gasilske zveze in občine za dodeljena sredstva in podporo. Z gasilskim pozdravom na pomoč. Verjamem, da bodo te pridobitve omogočile še boljše izpolnjevanje poslanstva gasilcev. Na vse zadnje so ravno gasilci tisti, ki prvi nesebično pomagajo, ko narava pokaže zobe. Nina Virak nam bo z recitacijo predstavila pravega gasilca. Gasilec. Ko petelin, tisti rdeči za kikirika, ko plaz hriba se pomika, ko poplava, tista prava, polja, hiše zemljevida briše,
ko potres vse ljudi prestraši, tolažbo in pomoč gasilec prihiti, kot mimo šel bi kar gredoč. Ko na planetu tem vse dobro je ljudem, gasilec ne počiva, v gasilskih vajah dan na dan uživa. Z brizgalko brizga, poveljnik poveljuje. Gasilec gasilcem rad tekmuje. Kadar pa pomlad prelevi se v poletje, gasilska veselica vabi v svoje nazavetje. Mnogo človeških vezi je popustilo, veliko se na svetu spremenilo, a gasilec še za druge žrtvuje se. Zdaj nam bo nekaj besed spregovoril še namestnik predsednika Gasilske zveze Grosuplje, tovariš Iztok Vrhovec. Spoštovani gasilke in gasilci, v imenu Gasilske zveze Grosuplje ob tem trojnem praznovanju, ko prevzemate novo gasilsko moštveno vozilo, ko se veselite novih dvižnih, modernih garažnih vrat in ko ste obnovili notranjost tega gasilskega doma, vam čestitam ne samo v svojem imenu, v imenu celotne gasilske zveze Grosuplje, ker ste del te gasilske zveze, v katero spada 18 društev in eno izmed teh ste tudi vi, prostovoljno gasilsko društvo Ponova vas. Vaši predhodniki so znali začrtati pot, da ste lahko danes na tem mestu s tem zagonom in pa s to gasilsko pripadnostjo nadaljevali to pot, pa ne samo pri vas, tudi pri nas in marsikje druge v Sloveniji, se moramo vedno ozirati na tiste, ki so nam postavili temelje. In temelje nadgrajevati in jih nekako še naprej vzgajati in graditi je v bistvu umetnost. In umetnost smo tudi vsi gasilci, gasilke in gasilci. Predvsem lahko rečem za našo gasilsko zvezo, gasilsko zvezo Grosuplje. In to ste tudi v Ponovi vasi. Čestitke ob vseh teh pridobitvah, ki jih imate, ob vseh načrtih, kajti brez načrtov, če ne bi imeli nobenih načrtov, kdaj bodo uresničeni, je druga zgodba. Vendar načrti so in hvala Bogu, da jih imate in tudi gasilska zveza vam bo stala ob strani, po svojih močeh, po svojih zmožnostih, tako kot doslej. In res, uživajte to, kar vam je dano, nadgrajujte to, kar morate še dograditi, in ob tej priložnosti bi čestital tudi ekipi starejših gasilcev Ponove vasi, ki zastopa našo zvezo poleg starejših gasilcev iz osrednjega društva Grosuplje širom po Sloveniji in obe ekipe dosegate vrhunske rezultate na slovenskem nivoju, mogoče nekoč tudi na širše čez meje, tako da čez 14 dni vas čaka zadnje pokalno tekmovanje, govorim za Ponovo vas in za Grosuplje in vam želim najboljše rezultate in najlepše praznovanje ob vseh uspehih, ki ste jih dosegli, ki jih boste še. Današnji večer pa vam želim še prijetno druženje ob vaših prijateljih, znancih in pa seveda v skupni vaški soseski Ponovi vasi. Hvala, tovariš Vrhovec. Čas je za glasbo.
prisluhnimo Trebanjskemu godbenemu orkestru. Prosim še predsednika krajevne skupnosti Šentjurij, gospoda Milana Komšeta. Hvala za besedo. Lepo vas je videti. Tudi jaz bom pozdravil vse goste, posebej pa seveda domačine, ki danes praznujete. Ne bom dolgo govoril, namreč vse, kar je v dobrobit našega kraja, je tisto, kar nas v krajevni skupnosti veseli. Želim si pač polnega sodelovanja obeh društev. Imamo namreč dve gasilski društvi za tiste, ki ne veste, vendar danes je vaš praznik. Torej, praznujmo ga lepo. Hvala. Najlepša hvala, gospod Komše. V naši vasi pa poleg vrlih gasilcev premoremo tudi nadobudne mlade muzikante. Na harmoniko nam bo zaigral Aljaž Kocman. Predstavil se bo Slakovo gasilsko in Miheličevo, ko harmonika zapoje. Harmoniko je vedno lepo slišati. Danes pa bomo z veseljem prisluhnili tudi županu, doktorju Petru Verliču, zato ga vljudno vabim, da se mi pridruži na odru. Spoštovane gasilke, dragi gasilci, cenjene krajanke in krajani, spoštovani visoki gostje, še posebej gospod župnik, ki ga danes prvič pozdravljam tukaj in dobrodošel v naši občini. Lepo vas vse pozdravljam v svojem imenu in ko sem se vozil sem, sem razmišljal, pravzaprav smo v 21. stoletju in kot kaže, v 21. stoletju predvsem mladi ne morejo več telefonov, iPhonov, iPadov,
tablic, ne vem kako se reče, računalnikov, Facebookov, Twitterjev in tako kaže, da se bodo ali pa se bomo zaprli v sobce in mislili, da sodelujemo, da se povezujemo čez neka elektronska omrežja. No vi dokazujete, ne, in se proti temu borite. Že več kot 130 let in veste, in to me zelo veseli, ko vidim tudi mlade v gasilskih vrstah, da je zelo pomembno druženje, sodelovanje, povezovanje. Ampak to ne preko telefonov, takšno, v živo. Tako kot je danes in tako kot je vedno, kadar se dobite v društvu, ko planirate prihodnost, ko se pogovarjate o tem, kaj ste dosegli za nazaj. In to vam daje pravzaprav to energijo za takrat, ko je treba bodi si zmagovati na tekmovanjih ali pa hujše, ko je treba zmagati na intervenciji. In zato vam izrekam vso zahvalo in občudovanje. Seveda pa ne morete zmagovati brez ustrezne opreme in mehanizacije, zato smo pa danes tu, da se poveselimo in da vam tudi v svojem imenu, spoštovani predsednik prostovoljnega gasilskega društva Ponova Vas, spoštovane članice in člani prostovoljnega gasilskega društva Ponova Vas, iskreno čestitam k tem pridobitvam, za katere sem prepričan, da bodo koristno uporabljene. In predsednik, nisem preslišal tiste napovedi, kaj nas vse čaka. Držimo pesti, da bomo lahko kmalo to uresničili. Jaz vam želim lepo priznovanje, še naprej, prijetno druženje in še enkrat iskrene čestitke in hvala za vse. Najlepša hvala, gospod Župan, za te lepe besede. Novo, sodobno opremljeno gasilsko moštveno vozilo je za naše društvo velika in zelo dobrodošla pridobitev. Dizelsko vozilo znamke Citroen Jumper 150 konjskimi močmi je opremljeno po tipizaciji Gasilske zveze Slovenije. Pomagalo nam bo tako pri nujnih vožnjah kot pri prevozu na tekmovanja. Prosim pomočnika poveljnika Gasilske zveze Grosuplje, tovariša Martina Jakliča, da preda ključe vozila domačemu poveljniku. Nota, mirno, pozdrav. Tovariš poveljnik, predajam ključe in vozilo v uporabo. Želim, da skrbite za njega in da upravite čim več varnih kilometrov. Hvala. Z željo, da bo vozilo uspešno služilo svojemu namenu, da bo vožnja z njim kar se da varna ter intervencije čim bolj uspešne, pa prosim gospoda župnika Milana Grdena za blagoslov. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha, milost in mir Boga, našega gospoda Jezusa Kristusa z vami vsemi. So trenutki, ko se človek, družina ali celo naselje znajdejo v stiski in težavah, ko jih doleti nesreča. Med tiste, ki ob požarih, potresu, povodnji, plazovih in drugih nesrečah na poseben način pomagajo, spadajo gasilci. Za učinkovito pomoč potrebujejo sodobna sredstva, kot so avtomobili, brizgalne in vrsta drugih pripomočkov. Prav je, da nad ljudi, ki opravljajo to plemenito delo in nad pripomočke, ki jih uporabljajo, kličemo Božji blagoslov. Povezanosti človeškega dela in Božje pomoči je uspeh lahko velik. Vsem gasilcem velja velika zahvala za sleherno pomoč ljudem, ki jih doleti nesreča in pohvala vsakemu gasilcu, ki ima čuteče srce za težave bližnjih. Blagoslovljen gasilski avtomobil naj bo znamenje, da nas Bog spremlja na vsakem koraku, čeprav dopušča, da se zaradi izvirnega greha vrstijo tudi nesreče, vendar smemo kljub temu vedno računati na njegovo pomoč. Prisluhnimo besedam iz Evangelija po Janezu.
Jezus je rekel, jaz sem pot, resnica in življenje. Nihče ne pride k očetu razen po meni. Če se spoznali mene, bo se spoznali tudi mojega očeta. Že zdaj ga poznate in videli ste ga. Kristusov evangelij. Z iskrenim srcem se obrnimo na Boga, ki nam je blizu na vseh poteh našega življenja in ga prosimo. Nebeški Oče, varuj gasilce, ki svojim požrtvovalnim delom rešuje življenja in imetje drugih ljudi, posebej vse tiste, ki bodo s tem avtomobilom pomagali drugim. Nebeški Oče, varuj nas in naše domače pred nesrečami, te nam podari milost srečnega življenja. Nebeški Oče, daj, da bo ta avtomobil s svojimi sirenami čim manjkrat ali pa da nikoli ne bi oznanjal, da so ljudem potrebne nujne pomoči. Velikodušno povrni Gospod vsakemu gasilcu s svojimi darovi, ki je v težavah pomagal drugim. Naj imamo ljudje razumevanje in velikodušno srce ter odprte dlani za potrebe gasilskega društva. Nebeški Oče, sprejmi k sebi vse pokojne gasilce, ki so v življenju storili veliko dobrega in jim bodi bogat plačnik. Usliši, Gospod, te naše prošnje po Kristusu, našem Gospodu. Priporočimo se tudi Božji Materi in svetim zavetnikom. Sveta Božja Mati Marija, sveti nadangel Rafael, sveti angeli varuhi, sveta apostola Jakob in Pavel, sveti diakon Filip, sveti Krištof, sveta brata Ciril in Metod, sveti Peter, sveti Florijan, sveti Jurij, vsi naši krstni zavetniki, vsi svetniki in svetnice Božje, molimo, vsemogočni Bog, po svojem Sinu našem Gospodu Jezusu Kristusu, nas povezuješ eno družino in nam naročaš, da skrbimo drug za drugega in drugemu pomagamo. Prosimo te, blagoslovi ta gasilski avtomobil, ki ga danes izročamo njegovemu namenu. Naj naši gasilci in vsi ljudje, ki ga bodo uporabljali, rastejo v pripravljenosti pomagati drugim, posebej tistim, ki jih bodo prizadele naravne nesreče ali druge preizkušnje. Tako bomo z združenimi močmi gradili kraljestvo Tvojega Sina, Jezusa Kristusa, ki živi in kraljuje vekomaj. Priporočimo se tudi svetemu Florijanu, zavetniku gasilcev. Sveti Oče, vsemogočni večni Bog, s čudovitim pričevanjem svetnikov vedno znova poživljaš moč svoje cerkve. Svetega Florijana, zavetnika gasilcev, si vodil po poti življenja in mu dal moč, da je ostal zvest do mučeniške smrti. Na njegovo priprošnje nas varuj časnega in večnega ognja in drugih nevarnosti, da bo tudi naše življenje obrodilo večne sadove po Kristusu, našem Gospodu. Blagoslov novih vrat. Vrata predstavljajo varnost, a hkrati omogočajo vhod v stavbo in izhod iz nje. Naj ta dvojna vrata dobro služijo vsem, ki s poštenimi nameni prihajajo in odhajajo iz tega gasilskega doma. Blagoslovi, Gospod, ta vrata in prenovljene prostore v tem domu, da bodo omogočale uspešno delo in pomoč ljudem v težavah po Kristusu, našem Gospodu. Gospod s vami. Vsemogočni Bog naj vam podeli svoj blagoslov in odrešenje, razodene naj vam pota svoje modrosti. Amen.
Po svoji besedi naj utrjuje vašo vero in vam podari milost živeti po njegovih zapovedih, da se bo vsem zgodila njegova volja. Vaše korake naj naravnava na pot miru, na pravi naj vas stanovitne, dobre in popolne v ljubezni, po Kristusu, našem Gospodu. To naj vam podeli vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Tako, blagoslov novega vozila je opravljen, sedaj pa mislim, da lahko vozilo prižgemo in vključimo gasilsko sireno. Moštveno vozilo pa ni edina pridobitev našega društva. V zadnjem letu smo poskrbeli tudi za nova dvižna garažna vrata in lepo prenovljene prostore, kjer se srečujemo člani društva. Župana doktorja Petra Verliča in namestnika predsednika Gasilske zveze Grosuplje, tovariša Iztoka Vrhovca, lepo povabim, da slavnostno prerežeta trak na novih dvižnih vratih. A ti prosim gospoda župnika, da tudi ta malo požegna. Zdaj, bravo. Spomen in zahvalo ob udeležbi na naši slovesnosti bo domači predsednik prisotnim društvom in častnim gostom podelil spominske plakete. Na prizorišče naj pridejo predstavniki prostovoljnih gasilskih društev Čušperk, Gatina, Grosuplje, Luče, Mala Ilova gora, Malo Mlačevo, Polica, Račna,
Šmarje sap. Šentjuri. Velika Ilova gora. Velika Loka. Veliko Mlačevo. Zagradec. Žalna. Obratno prostovoljno gasilsko društvo Radohova vas. Prijateljsko društvo Dobravice. Sosednje prostovoljno gasilsko društvo Ponikve. Sosednje društvo Turjak. Spominske plakete prejmejo tudi župan občine Grosuplje, dr. Peter Verlič. Namestnik predsednika Gasilske zveze Grosuplje, tovariš Istok Vrhovec. Pomočnik poveljnika Gasilske zveze Grosuplje, tovariš Martin Jaklič. Predsednik krajevne skupnosti Šentjuri, gospod Milan Komše. Gospod župnik Milan Grden. In urednik grosupeljskih odmevov, gospod Brane Petrovič. Najlepša hvala vsem, da ste nas počastili svojo udeležbo. Bližamo se koncu uradnega programa, ki sem ga vodila Sara Primec. Lepo vas vabim tudi na družabni del, da se skupaj poveselimo, kaj dobrega pojemo in popijemo in se zavrtimo v poskočni glasbi ansambla Naveza. Naši gasilci so poskrbeli za vse. Tovariša poveljnika prosim še za zaključno povelje, vam pa nasvidanje in srečno. Za odhod praporov mirno. Prebušaki na levo. Prva vrsta pohodnih korakov naprej.